ko sem bil še otrok, sem spoznal v filharmoniji, kaj je to pravi italijanski ton. To je nekaj lepega, to je nekaj močnega in je polno vseh zvokov, ki ga ima en inštrument in tudi vseh čustv, ki nekdo igra. In to jaz iščem že celo življenje. Ta naša familija je bila hecna. Zakaj? Vsaj meni se je tako zdel. Mama Štajerka, oče Gorenc, dobila sta se pa v Sarajevo. Oba, vsak na strebuhom za kruhom. Oče je bil mizar, ona je bila gospodinska pomočnica, kakor zdaj rečemo. Oboje ni bilo nič prijetno, je bilo treba fajn delati, pa služba je bila ali pa ni bila. Tudi takrat so poznali krize, pa vse sorte je bilo. In jaz sem bil ta pač prvi otrok, pol sta bila pa še dva, Cvetko pa Stanko. In jaz sem dobil ime Vilko, medtem ko je Vilim, je pa napisal duhovnik, ni hotel napisati Vilko, ker to ni bilo bosansko. In sem bil Vilim in sem Vilim. Jaz sem začel pri desetih violino igrati, brata pa tudi, tako da smo vsi trije pravzaprav diplomirani glasbeniki, violina, viola, čelo, tako da smo enih sedem let smo tudi imeli godalni trio, kot se reče, oba brata sta vsako svoj orkester prišla, tako da jaz sem pa tudi potem, ko sem diplomiral, sem potem pa začel pa poučevati in potem po 20 letih so mi pa predlagali, da bi imel status umetnika, da mi pomagajo pri tem tudi z izjavom pa te stvari, pa tudi inštrumenti so bili že kar fajn. In tako sem takrat 81 dobil ta status, naj od takrat naprej delam kot samostojen goslar. Sem najdel, da je tale Paganinis čist drugače,
kot imajo stradivari pa drugi. Aha. Vsi delamo ljubje skupaj, ne? Jaz, vsi guslari, vedno, ne? Tamo pa to obrnjeno. Tega ni noben pogruntil še. Ja, nisem prebral. Nismo mogli prebrati. Ni Italijani, sakoni, ne vem. Ja, ne. Tata zadnja knjiga piše samo o Guernerjevih inštrumentih, pa tega ni omenjen. Jaz takole mislim, da je finta v tem, da je ugotovo, da je seveda tle izbočenost in to je trše za upogant. Uh-huh. Medtem, ko je ta obot raven, je pa mehek za upogant. Ja, da, če bi ti to komu pokazal, bi še delal norca, ali kaj bi rekel? Je, seveda, kaj pa. Rekli pa, da je že spet neki demšar naklada. A ne, tako, kar se vidi. A to je Zagreb? To je še Zagreb, ja. Pa tamle je smreka noc. Čak, kaj je tole, kaj je javor? To je iz dražbe. Ja, to je dražba, ja. Dražba še. Leta? 12. 12, ja. Prahu za dost. Včasih smo to imeli drugač. Tle je bilo manj prahu. In oče tudi je tle skos hodil. In je tam sušil vlak. Na enkrat se mu je celo zgodil, držal tisto violino, pa hotel obesiti, pa mu je smuknila iz rok. In po strehi rompompom dol in na dvorišče seveda, kam pa. In na beton dol. Grem dol in je bila violina čist cela. Tako da je bil tak hec, tak za zapomen si, a veš. Lej kočevski rok, lej. Koliko je pa dolgo to? Koliko je 80. 88. Koliko je pa debelina? 27. Ja, solarce. Solarce. Ja, ta je že tak primeren. Dej. Tako. Evo. Evo, pa bo. Neč, pa je vodol. Takole, evo. Blaž? A hočeš priti sem, nekaj je tle čuden? Ja, grem ja. Nekaj pa vse najde. Čakaj, sveta je najde. Ja, nekaj cirkus je s tem le. No, kaj je? S temi ciframi. Ne vem. Piši 3-1-6, pa vejca seveda. 3-2-nič, vejca. 3-2-6. 3-3-9. To je ta vrsta, zdaj pa 7-5, ja. Vejca. 6-5, vejca. Ja. 5-5. Veča? Kaj? To nekaj ni v redu. A pa je? Tukaj je mogel biti 6-0. V res? Ja. Pa pa ne vem, kaj je, to je pač. A so oni narobe zračunali, kaj je na plakatu? Ja, čist lahko. Kaj pa veš? Pa je plakat ena proti ena, vse je? Ja, vse je. Ja, mogel bi biti, ja. Ja. Kdo je pa to miril pol? Se smo vse merili, se sem gledal vse. Ja. Je baj čuden. Jaz sem si želel bicikl, ker sem bil star 14-15 let. In potem sem lepo tak bicikl, tak kolo, lepo po delih kupoval. Špice posebej, obročke posebej, guma posebej, vse posebej. Potem sem ga pa sam sestavljal. In kaj čez dve let sem imel lepo kupljen kolo. Tle smo delali zjutraj od 8 pa do 12, pa je bilo kosilo. In po kosilu smo šli ven, jaz sem šel v bicikl, pa ven, pa do Škofljice, pa nazaj. To je bilo 20 km, ali? V nedelo pa 180 km v enem dnevu. Pokor sem imel tak števček mehen zraven in tisti je kazal,
potem na enih 6000 km, 10000 km na leto. Tako da v tem smislu je to bilo nekako moje, bi rekel, hobi, da sem vozil se. To pa zatega tudi, ker oče ni imel vikenda ali pa kakšne hiše ali karkoli, stanovali smo pač tele v najemnem stanovanju in ker ni bilo denarja, pa sem pelil, pa tudi 350 km delač smo šli z bicikli. Ne, v treh dneh sicer, ampak smo mi imeli tudi ture. Ne? Niso sam samo danes ture. Oleg, Jani. Kje si? Živa? Živa. Ja, veš kako. Jaz tako, kot ponavad, v Tadro hodim, tele. Ja, pa ti? Graš kaj si, graš? Ja, sveda. Graš? Ja, pri kamerati mediki. No, no. Pri dohtarjih. Veš kaj, to je dobro je pri dohtarjih igrati, nikoli se ne ve, kaj ja, rabeš. To je pa res, ja. To pa drži, ja, drži. Čeprav tam jaz bolj jaz preganjam. Program. Ja. Violin, berlinski filharmoniji igral na tretjem pultu. Res? Ja. Yes, igral. Ne, pojo violo je tudi. A res? Ja. Na kjero? V Bojevo, na kjero? To. Na tako? Ne, ne, na tako, ja, na tako. A prav na tako? Prav na tako. Pa čudno. A to na drugem pultu je bil. Ja? Kaj je to? Berlinska filharmonija. Krasno. Na stara leta bo še bogata. Je to, to, to. Evo. En, dva. Ko sem bil še na srednji pa pol na akademiji, sem se odločil, kaj bi delal. In mi je bilo veliko bolj všeč, seveda, komorni grad, ker tam sem bil samostojen. Tam, ki je orkester, je pa komanda in moš tako, kakor on hoče. To je poseben način dela, in se moraš pustiti komandirati. Ker če se ne pustiš komandirati, je orkester obup. In užitek je pa v tem, da sodeluješ zraven pri nekem projektu, ki mu rečejo koncert, ne? Takšen ali pa drugačen, ali pa opera, ali pa kakorkoli že, glasba, a ne? Da uživaš v tem, da si tudi delček tizga. Dejavnost. Si ja. Bil sam, ne? Prijetno. A si imel... Ja, mislim, že četam so bila, ne? Škaj skoč me je delal samostojenega. Vzem pa v džagaj, ne? Ja. Pa sem se matral, pa se pa en čas režal. Yes. Ja, ne? Pa mi je pa povedal, zdaj pa tako, pa je pa šlo, ne? Ja, pa bolj ne so bilo kar nekrat cel kup vajencev. Ja, ja. Eni ja, so še v Cremono šli, ne? Dani recimo, ne? Pa Lucija takrat. Ja. Pa Ante tudi, ta dva sta zdaj uspešna goslarja. Je pa šlo enih 40 različnih ljudi skozi mojo delavnico, v glavnem takrat še, ko je bilo na osemletki obvezno poletno delo, 14-dnevno, in takrat jih je bilo največ. Različno so uspeli, različno so delali in različno dolgo so porabili časa, da so uspeli. Vsi te vajenci so še vedno del delavnice. A ne? In smo v stalnih stikih in tako, da če jaz kaj pogruntam ali pa oni kaj pogruntajo, ravno tako oni poročajo meni, kot kar jaz njim. In to ima smisel vedno pomagati drug drugmu. Ja, sveda, vsi bi rad te star ton naredil, ne? Če ti pa nikakor ne rata, se pa ne uličaš, pa pač delaš violine take, kot so. A ne? Medtem, ko mene pa to ni nikoli ni zanimal, kako pravzaprav drugi počnejo, jaz sem pa vedno sam ta ton hotel imeti.
Ja, zdi, na tem ne bo tukaj, ja, da je krivič. Takole, takole, tole, tole, da ga zlimam, stisnem. Ja sicer sem že vse grunto pa pisal, veliko sem pisal pa tako, ampak mislim, da je bilo čez tisoč. Vse skup. Samo to računajte, da je zdaj 63 let, kar sem začel te inštrumente delati. Vendar prve 4 leta nisem, po 4 letih sem bil, ko sem bil star 17 let, sem prvo samostojno naredil kot komplet. Čeprav me zmeraj vprašajo, kje pa je, ne vem, ne vem, ne vem. Na ploke. In to je pa podal, pa odrezal, a ne? Tako nekako te bi skupil. A sta kaj našla? Ja, tale je, sam je premenil. Ja, sam tenek je, ja. To je za potrebce. Ja, ja. Kaj pa naslednja je, kakšen tak? Kaj pa ta? Tale zgleda, ta. In zdaj, če ga mi takole na deske režemo, je tole čist druga slika, kot če je noter prečno radialno, a ne? Ja, na tortico, ja. Zdaj, če ga na pol prežagaš, takrat je najlepši. In potem šele vidimo, kakšna je struktura noter in če kje kaj nagaja, se ven izreže. Ampak v glavnem tako, da ni tako kot na plohe, rečemo, da so tlele debeline neke, ne? Se pa da tudi na tist način rezati. Je treba načrt narediti, ne? Kako boš hlod narazen dobil, da bo vse not prisotno. Ne, ker, ne. Kako ste pa to včasih delali? E, ja, veš kaj, klini, ne, železni ali pa lesene, smo doma naredili prav lesene kline. Aha, in sem rekel, je potem bila taka mačeta, je bila, da je bilo zaznamen, da smo mečken zaznamali takole. In potem tist smo pa tle, pa tam, a ne, in je bilo na 3, na 5 delov, kakor je bil debu. In potem smo tist tolkli, se noskiral po klinih in šlo noc in je počel. In tako smo razdelili hlod na več delov. Ja, se res se. Če ne ni čisto, pa ne res. Dan. Dan. Prišli smo po violino za njo. Mhm. Ja. Prav, še tale. To je zanesljivo, ne boš kupila, lahko je pa probaš. To je ful vredo. To je ful vredo, je tudi ful vredo cena. Ja, veš kaj, to košta pa 30 000. Če boš pa pol stradivari kupala, tam so pa milijončki. Ja, seveda, tam pa pol milijone pa ni. Sploh ne. Veš, koliko je milijon? Ne. Boš, da ne veš. To je 5 hiš. A veš, moral to tudi pogledati, ne? Mhm. Ja, nisem veš, da sem pozabil napisati. Tole je. Tole ni. Ta je rekel, da bo nej mami plača, da to oči ga ne zanima. Ja. Tale je problem, ne? Ja, tisti še 10 let je žal. Ja, se veš, ne, kako je muka z enimi fant. Mm. Nikakor ne spravijo te zgradnare skup.
Škajna težava je zelo preprosta, da nimaš narja naprej delati. Potem, da se imajo drugi tudi probleme, ne? Ja, neke baročne, ne? Baročne. A, poglavlja. Stil igre, ne? Enkrat je dr. Kunc, pa oče, je nesel tri violine. Dr. Kunc je pa eno ta pravo italijanko prinesel, a ne? En Santo Serafin je bil, se spomnim. Ja. No in smo nesli filharmonijo in so jih primerjali med sabo lepo. Pome pa ta dr. Kunc vpraša, katera od teh ti všeč, pa se neko una. Ne? No, in je rekel, ja, veš, to je prav ton. To je tist italijanski, lep, čist, brez šumov. In zdaj že ves čas me drži. Ja, še zmeraj me drži. Ta isti ton, a veš. Takrat je bil moj oče, pa še en ali pa dva, pa konec v Sloveniji. Ni bilo goslarjo. Ne? Vedno so filmari, pa seveda radici in podobni so vedno rabili neke posnetke. In tam še v 50-ih letih seveda so ga večkrat snemali. Ne? Pa tudi konkurence ni bilo. Tako da so rad prišli nekomu. Ne? Tudi jaz sem potem malo amatersko snemal, ene stvari, a ne, ki me je to tudi zanimalo, čeprav takrat je bil film, ta Super 8, in to se je merilo na kratko, zmer so bile 4 minute dolgi posnetki, ni šlo, danes imaš 2 ure, lahko držiš odprto kamero, pa nobenih težav, a ne, takrat se pač tega spomina malo. No, Blaž, kako ti gre? Ma, tole končujem tukaj za mitinvalce, veš kaj. Kdaj imaš tole? Jaz zdajle moram končati v roku 14 dni, pa junija bo pa tekmovanje že, ne? Ja. Se veš. Jaz bi tle še malo dodatno, tako da bi prišlo čist domat. Sandwich. Super, hvala lepa.
A ste tudi na malce hodili? Ste tudi začetov hodili? Ne, tam je bila doma, sveda. Aha. Te smo imeli tako nevada zjutraj, ob njih sedmih, pol osmih, si je vsak naredil svojo. Aha. Malce se ima tist, kar je pač mlek pa kruh, ne, običajno. Oče, mislim, da je po petek spil, a ne? Ampak ob desetih je bila taka obvezna malca. A ne? In če tistega nisem pojedel, a veš, je pol pa, ob pol dvanajstih so se mi pa noge začele trest. Je bila, veš kako. Mama tudi ni zamujala. To je bilo ingli bongl, kaj tam zraven cirko. Imam dva otroka, a ne? In Matej najprej je bil starejši, je tudi violino začel drgnce, ne? Pa pol kasneje tudi Mojca, včerka, in oba sta dost vztrajala, a ne? Ampak tistega tako imenovanega zicledra niti ni bilo. Ne, Mojca je bila bolj pridna, Matej manj priden, ampak Matej je pač druge talente izkazal. Je tudi pomagal mi, rad bi, ampak takrat je pol tako znesel, da je točno ta vojna bila. V Sloveniji in potem je denar zginil in ni bilo, no hčerka je pa igrala potem poleg violine še klavir tudi, 9 ali 10 let celo, pa kitaro tudi 8 let. Ne. No, sej, kar se tiče ne, teh praznovanj znotraj naše hiše, jaz sam nisem, ne dam dost na taka praznovanja. Mene bolj zanima delovni rezultat, in tisto si potem tudi zapomnim. In je to, to je smisel. Medtem, ko smisel praznovati, da si rojen, to je, meni to ni. Ne, moj oče je pa imel navado, tudi na ta način smo se družili v resnici. To je bil bolj namen. A ne, da smo se po sorodniki prišli skup, pa kaj pogovorili se, pa te stvari, pa malo kakšno zapel, pa tudi zaigrali smo, ne, skupi, pa tako, ker so se tudi sorodniki drugi vse vsi inštrumente, viš tako tam v Sevcih, pa v Škofji Loki, pa to, so vsi neki drgnali. Polona, a gre sta poslušat? Kar noter. In pa ne prinese, ne. Oddelač pol, sicer je boljši oddelač, ampak fajn pa ni, ne. Tako da bo treba drugo narediti. Kar se teh slabih ocen tiče, to je bilo vedno prisotno. Vedno. Pri vsakem ustvarju je to prisotno, od vsega začetka. Delaš pa opaziš, da ni dober,
popaziš, ali pa drugi opazijo. A ne? In ker sam itak popravljaš zmeri, je slaba ocena samo prispevek k kvaliteti. In če tako razumeš, je to dobro, da je. Da nekdo pove, posluš tole pa tole, kako pa tole, in potem popraviš, če se da. V teh knjigah si skoraj ne moreš pomagati. Ogromno piše, pa veliko podatkov je, pa različnih. Pa veš kaj ne, jaz sem poskušal tele stvari vedno upoštevati, pa vedno sem se vračal na tega Le Adlešiča. Na konc koncu moram pa vse skep negirati, kar piše. Ne? A veš, jasno, da se trese, jasno, da so tle vibracije, pa barve, pa kaj vem, ne. In zdaj, ne vem, imaš ti kakšno idejo še dodati? Kaj pa lak? Ali pa grunt? Kaj če je z gruntom, kaj ne drugače, kaj smo do zdaj delali? Veš, kaj preveč stvari je naenkrat. Ja, pa ne vidiš tri, štiri stvari, pa ne veš, kaj je vplival zares. Mi da sva prejšnji teden pa škaj ne bi vdina sprobavati. Ja. Sem zdaj pa, sva govorila s profesorco, pa je rekla, da mogoče zdaj ni pravi čas za zamenjati violino, tako da... Ja, kolik? 7,20 m, 51 premjera, pa za 1000 je bil prodan, 1084. Ja, ni slaba cena, ampak takrat, nazaj, takrat pred 6 leti, to je bil pa 80 cm na ta drobnem koncu. In potem, živo. Pozdrav. Kako? Tako, vidite. No in potem smo ponudbo oddali 4000 in sem šel na licitacijo poslušati. In po eni uri je eden ponudil, en Nemc je ponudil pa 7000 za kubik. No in na koncu je za tist klot plačal 15-16 tisoč. Ne? In a to je tist, ko sem takrat zračunal, da so bolj po 30 tisoč dobili. Ne? 30 tisoč neto v žep, a ne? Za en klot. No, kako ste, gospod Skaza? Še nikoli ne bilo, da ne bilo. No, no te, tako je. Ja. Tukaj se mrz dogaja. Možda na kogi tega. Veš kaj pa? Tep tudi le. Ampak... Ja, dobro. Da pogledajmo. Zanimivo ime, pogledajmo. Znaš tega? Pavel Skaza. No, viš, vse spremejo. Ta pa je oreng šotirana, ne? Ja. Ja, ne vem. Hrapov. Pa to, pa temen, pa tako. Pa pride noc, a ne? Kaj piše? Grigorov, Bulgarija,
Nemčija. A res? Vse kar Kitajc. Pa sem macetles z Kitajske. In celo naši so notne, a ni šala. Svečno. Ja, ja. In to taki. To taki, ja. Kaj mi ne štejemo za, ja. Za te boljš. Ne? Tako da se, ja. Res ne vem, kakšne parametre upoštevajo. Nekaj drugega je bilo, da niso blaža sprejeli. Skor siguren. Mogli biti res tako. Skor siguren. Ja, no, pa pogreva še zmagovalce. Zdaj pa zmagovalci. Videti je najbolj natančen, ne? Če smo prej ne videli. To je res. Tako seveda Blaž ni lakiral. Ne. Ne, ni lakiral. On se je držal drugega principa. On je drug princip naredil. On je naredil čisto enakomerno lak. Tako je to, ja. 29. Tako je vtis skor, kada se nekdo nekaj boji. Ja, res. Pozdravljeni, gospod. Pozdravljeni. Mojster. Kje ste? Kako ste? Ja, no. Star sem. Ja, no, to je itak, to vemo. No, pozdravljeni. Dobran. Kako? To je Zoran, to je Zoran. Me veseli. Sodelavc. Tukaj pa da sem sa dva dela, od leva sem pa en del, ne. Tudi se dela. Ja, meni je ta ton bolj važen. Ja, tam. Da tukaj je duša in tukaj se tvori je ton, ne, to je bolj važen. Ja. Pri tukaj je od kvinta. Ja. Ja. Pri pokrovi je oktava. Pri kdo, ja. Veste, važno je to, da človek zmeri ve, zakaj to dela tako, ne. Mm-hmm. Ne sam dela, ja bo, eden, imam kolega, ki reče, ja bom to poskusil, pa bom to poskusil, ja pa zakaj boš to poskusil? Ja, kaj tak, bom videl, če bo kaj. Ne, to nima smisla, jaz bom videl, zakaj to naredim, ne. In če je to res, ali to ni res. A, veš kaj, včasih smo hodili v Mittenwald s specialnim namenom, in sicer švercanje. Ha. To je bilo ta glavni problem. Tam se je dobil vse urodje, pa vse, vse živo za gospodarstvo, kar si hotel, kompletno. In takrat se spodem za 1000 mark, sem nabasal prtljažnik. In kaj so rekli cariniki? Kako se obnašal? Jaz sem bil nedolžen. Meri sem bil nedolžen. Kaj imate se prijaviti? Ne. No, Fanta, nekaj sem zvedel. Srečo sem lapuha, ja, seveda, ne, pozletarja, in rekel, da uporablja bolus. Bolus. Se, tudi jaz ne vem, to sem jaz debel poslušal, kaj je. Kolikor je meni razložil, da je to iz vulkanska kamnina. A veste, kaj me zanima? A se prvec dobi en material slikarski, ki se imenuje bolus? A imate mi mogoče bolus? Bolus. Ja, to je ena vulkanska glina. Aj, kaj zvonko, kdaj kaj govori o tem? Aha. Poslušajte. A ne veste kaj, ne poznate? A drugič, prav. Aha, hvala lepa. A veste, sem dobil. Pri sam sem v Kamniku sem že naročil. V tem laku se je vedno debatirala posod v vseh krogih. Bodi si violinisti, pa seveda goslari med seboj, pa to. In seveda vsi so iskali potem tak star, tako imenovan italijanski lak, ne? Kar je zanimivo, da drugi narodi so zmeri nekaj tretjega. Ne? Niso imeli tistega, kar so imeli oni stari. Tako da je v teh lakih se še vedno veliko debatira.
Samo meni je kazal enega prav iz tam iz Prekmurja. Prekmurja. Bolus. Prekmurja. Ja. Res? Ja. Koga, tam ga je najdel. Ko je na zemlji ali kako? Ja, vse to je glina, ne samo plast. Ja, ne. Ta, mislim, ta mora biti drugačna. To mora biti v vulkanu predelana. Če ne, to nima smisla. Mora biti pečeno, ne glina. To mora biti pečena glina, keramika. Ampak v vulkanu spečena, pa ven vržena, pa v magmi najdena. Če ne, ne velja, če ne, ni bolus. Če treba večjo silo. A veš kaj, Blaž, ne? To ni vredo napet probati. Už vidi. Kakšni koščki so. Voda ne, to ne bomo. Ne. Kaj će pa narediti? Ne vem, kaj pa še imamo pritezka? Ne vem, kaj bi bilo. Ne vem. Mogoče tist, ki je mama imela. Ki je včasih bil tak kao mlinček, je kao, ne, trdo kao je čist izmlel. Si predstavlja zdaj tole mlec tok časa, da je trena tak. Ja, ja, megla viš, le. To je pa za v gledališču, efekt. To je te prav, ja. Že. Morava probat nekako pustiti. Ne, da se umiri, to sem mislil. Probi zdaj. To pa je drugače. To je kašenski puder. Ja, si. To gre čisto upora notri. Na katerih violinah, ki jih je naredil, so igrali danes prav vsi učenci in dijaki. Для удобства игры на инструменте очень важно. И важно, что все скрипки очень качественные, квалитетные. Pravi, da je zelo zadovoljna, da je videla, da imamo v Sloveniji mojstra, ki dela violine vseh velikosti in kar je zelo pomembno za otroke, da imajo kvalitetne inštrumente in vse, kar je videla danes, da je zelo kvalitetno. Bom povedal, da sem poučil 20 let na glasbeni šoli. 20 let pripadavali muzikali. In tam sem ugotovil, da je vsak učenec solist. In ker je solist, rabi solističen ton.
bo zapela, zdaj končno slišimo, kaj zdaj rata. Zdaj bomo pa slišali. Ta pa bo drugačna. Ja, pa je drugačna. Blaž, a mi češ dati A? Za primerjavo, ne? No, še to. Kako se sliši? To je ta, to je prvo. Pa še vno. Če bolj prezentna. Takole, evo te čaka. Muzika. Muzika, ja rekel. Oni. Probo. Mi bomo pa uživati. No, gremo del srce. Gremo na sredino. Še. Pri meni se je to slučajno zgodil, da sem rojen 200 let, točno 200 let po smrti Stradivarja, pa tudi na sveto Cecilijo, to je 22. novembra, točno na sveto Cecilijo, ki je zaščitnica glasbe. Tako da, če bi se še enkrat rodil, bi se rad na kakšen tak dan rodil, ampak bi bil spet goslar, pa tudi violinist.